Pozdravljeni. Imel sem to čast, da sprobam izdelek T100 od Olimp firme. In sicer dva meseca pred ne sploh bil na prodajni polici. In moram reči, da sem z izdelkom zelo, zelo zadovoljen. Izdelek T100 je tako imenovan testo booster. Se pravi, skrbi za to, da naša količina proizvedenega hormona testosterona v telesu, ki ga uporabljamo med samo vadbo, ne peša. Se pravi, naše telo bo ob tem produktu proizvajalo večjo količino testosterona, kar se bo poznalo na samem kvaliteti treninga, se pravi na moči, vzdržljivosti, pa tudi pri nočnih igricah doma. Veliko prijateljev, ljudi me sprašuje, kaj sploh testo booster je in kakšna razlika med steroidi oziroma anaboličnih steroidi, kakšna razlika, kakšno delovanje med tem dvem produktom, ker dosti ljudi zanimljuje še vedno dodatke prehranjenih za steroidi. Torej, ko mi uživamo steroide, naše telo neha proizvajati testosteron in še dosti drugih hormonov v telesu. Pri tej zadevi se to ne zgodi, ampak v bistvu količina testosterona se poveča v našem telesu, našega lastnega. Se pravi, telo proizvaja večjo količino testosterona, kar deluje pozitivno na vadbo in vse ostale funkcije, ki so povezane s testosteronom v telesu. Jemlje se ponavadi dve kapsule dvakrat dnevno z obroki hrane. Če pa imamo več treningov oziroma spet večjo težo telesno, lahko jemljamo tudi trikrat dan po dve kapsule. Torej, še enkrat bom povdaril. Veliko ljudi ima zmotno razmišljanje o steroidih in dodatkih prehrani. Ta zadeva, to so dodatki prehrani, to niso steroidi. Moje mnenje produktov, odličen nadomestek prepovedanih substanc, zelo, zelo zadovoljen. Radix, out. Zdaj, kaj je to?